Živijo od drugih, glejte, slon je easy. Jaz tukaj znam samo na najbolj easy način. Cela cesta cveti. So po tam. Cmera. Cici ban. Cici do. Cici fuj. Cev. Cesta. Copat, čeprav ni videti tako. Cvet, cepivo, tega bi zdaj res rabil. In curek, ta je tudi malo tako vprašljivo, ne. To je to za črkovina C. Cepec, kako pa napišemo črkovina C? No, to začnemo tukaj, takole približno. Gremo velik lep lok vse do vrha in okoli do sem. Pol pa nadaljujemo ta lok takole do naj nazaj do sem. En velik lep lok imamo. Najprej to in potem še ta lok. Zdaj pa je to konec črkovine C. Upam, da vam je bil ta filmček všeč in se vidimo sedaj še kdaj drugič. Čau!